Vsak človek ima v sebi veliko bakterij, ki mu koristijo. V črevesju, na primer, pomagajo pri prebavi. Telo pa lahko napadejo tudi človekovemu zdravju škodljive bakterije in povzročijo, na primer, boleče grlo. Proti njim se borimo z antibiotiki. Če antibiotike jemljemo prepogosto, se jim nekatere bakterije prilagodijo in se spremenijo. Rečemo, da postanejo odporne proti njim, zato jih ti ne morejo več uničiti. Nekatere bakterije so odporne proti vsem antibiotikom, imenujemo jih superbakterije, saj jim antibiotiki ne morejo do živega. Če se bakterije odporne proti antibiotikom razmnožijo, zbolimo. Ker antibiotiki ne pomagajo, se bolnik ne pozdravi in bolezen prenaša še na druge ljudi. Torej, če ljudje jemljemo antibiotike prepogosto in zaradi napačnih razlogov, bakterije razvijajo odpornost proti njim. Zato je zelo pomembno, da jih ne jemljemo na primer pri blažjem prehladu, ampak samo takrat, ko je res nujno.